Tokrat v občinskem informatorju. Vse nares za začetek kurilne sezone v Mariboru. Mariborski vrtci bodo dražji. V Dolnji Počahovi odprli sodobno urejeni padel igrišči. Proslava s podelitvijo priznanj in nagrad občine Hoče - Slivnica. V Staršah pripravili tradicionalni pozdrav jeseni. Med maturanti iz Majšperka tudi diamantna maturantka in zlati maturanti. Diplomanti in magistri iz Majšperka s milimi načrti tudi za razvoj Majšperka. Jesen v Halozah s pestrim dogajanjem tudi letos. Lepo pozdravljeni. Uradno se kurilna sezona prične 15. oktobra. V Energetiki Maribor so z kurilno sezono sicer že pričeli, a ne v vseh objektih. No, podrobnosti pa nam je razložil direktor. Poglejmo. Za Slovenijo velja, da se kurilna sezona začne tretji dan, ko je zunanja temperatura v drugi polovici leta ob 21. uri tri dni zapored nižja ali enaka 12 stopinjam Celzija. Ta pogoj je bil leto že izpolnjen, a kljub temu se ogrevanje takrat po večini še ni pričelo. Ogrevalna sezona bo, uradno se je začela že dobri 14 dni nazaj, ko so tri dni zapored temperature zvečer ob 9. uri padle pod 12 stopinj, vendar smo se takrat odločili, da zaradi pregretosti stanovanj pa dosti ugodne vremenske napovedi ne bomo začeli z splošnim ogrevanjem, a nekaj odjemalcev, torej več stanovanjskih objektov se je odločilo za ogrevanje, govorimo o Peščici, lahko jih preštejemo na prste ene roke, velika večina novejših objektov se pa lahko sama odloča in vklopi ogrevanje po svoji presoji. So pa Energetiki Maribor napovedali, da bodo cene vsaj do konca tega leta ostale približno enake kot ob koncu prejšnje kurilne sezone, z možnimi minimalnimi korekcijami. Cene ohranjamo vse do konca leta takšne, kot so bile v prejšnji kurilni sezoni. Za zdaj glede na opravljene zakupe, ki smo jih opravili v rekordno velikem številu tranš, razpršeno po celem letu in tudi dolgoročno za naprej, kaže ugodno sliko. Čakamo zdaj en zelo pomemben dogodek, to bo določitev referenčne cene elektrike, ki tudi pomembno vpliva na naše poslovanje, tako da bomo kaj več o cenah za drugo leto lahko povedali nekje meseca novembra, vendar nič ne kaže, da bi bilo karkoli pretresljivega. Na ceno daljinskega ogrevanja sicer vpliva več dejavnikov, trenutno pa so energetiki praktično že pripravljeni na začetek nove kurilne sezone. Na trenutek se nahajamo v naši kurilnici, zadaj za nami so nekatere od naših naprav, s katerimi preko kateri distribuiramo toploto v sistem daljinskega ogrevanja v Mariboru. Za nami so recimo kotli, na enem od njih še vedno vršimo zdaj zadnja pripravljalna dela, pregled varnostne verige, tlačni preizkus in podobno. Tako da bomo pripravljeni za kakršnokoli zimo, torej kakorkoli huda bo. Sicer se želijo odjemalcem približati tudi na družbenih omrežjih, kjer redno objavljajo aktualne vsebine. Za to kurilno sezono pripravljamo tudi nekaj novosti glede pojasnil, same sestave računa, fakture, ki jo dobijo naši odjemalci. Ravno tako smo pa že zunaj pripravili tudi interaktivno tablo pri našem vhodu, ki kaže trenutne emisije, ki jih povzročamo oziroma emitiramo v prostor, pa nekatere druge koristne napotke, vključno stokrat zdaj spremenjeno elektronskim cenikom, tako da se približujemo tudi na ta način našim odjemalcem. Svetujejo tudi, da ko po zimi zračite, je to dobro zračenje za nekaj minut, ne pa celodnevno odpiranje oken na kip, saj se tako izgublja toplota. Mariborski mestni svetniki so z večino glasov podprli predlagano zvišanje cen javnih vrtcev. Te bodo višje za nekaj več kot 5%, kar za starše v najnižjem dohodkovnem razredu pomeni dobra 2 evra na mesec. Nespremenjeno pa ostajajo občinske subvencije, kar je olajšalo županu Saši Arsenoviču tokratno iskanje soglasja za dvig cen. Poglejmo podrobnosti. Potem, ko mariborski mestni svetniki dvakrat niso podprli podražitev mariborskih vrtcev, so na zadnji seji o podražitvi znova odločali. Nekateri svetniki so bili mnenja, da bi morala razliko pokriti država. Na državnem nivoju pride do spogajanj in seveda so in država je tista in sindikati, ki določijo, aha, toliko pa toliko se plače dvigne. In vsako leto pride za korekcije cen ravno na račun dviga delovne stroškov, bi rekel, zaposleni. Da ni pravilno, da vse pade na pleča občine in posledično staršev, so se strinjali tudi na mestni upravi. Za sindikati izpogaja za višje plače, končno instanco oziroma končne stroške pa nosi potem mestni proračun. Iz tega razloga so
je trud, ki ga vlagajo strokovne službe pa vodstvo enormen. Kar se tiče pa same racionalizacije delovanja vrtcev, je bila pa to ena izmed tem, ki ste nam jo naložili ob sprejemanju lanskoletnega proračuna. Podražitve so se svetnikom zdele nesprejemljive. Glede na način delovanja mestnega holdinga me zanima, ali je holding v tem zadnjem obdobju vendarle izven namena delovanja holdinga sfinanciral pa kako nepremičninsko zadevo, ki tudi ni povezana z investicijami znotraj samega holdinga. Morda Mariborsko tržnica ali pa vsaj katero od mariborskih javnih podjetij. Torej, predvidevam, da je v tem primeru mogoče poskrbeti tudi za 3900 naših otrok. Amandale so na koncu večinsko podprli zvišanje cen javnih vrtcev. Soglašali so tudi z nakupom prostorov na glavnem trgu. Želijo, da bi tam delovala uprava Zavoda za turizem ter turistično-informacijski center. Za ta prostor bodo odšteli dobrih 243 tisoč evrov. Dali so tudi soglasje za začetek projektiranja nadaljevanja urejanja kolesarske poti na desnem nabrežju Drave. Nekateri svetniki so izrazili nezadovoljstvo z raziskavo o zadovoljstvu občanov, saj je občina stala kar 11 tisoč evrov. Občina pa je bila sicer uspešna na državnem razpisu za obnovo nogometnega stadiona Pobrežje. Podžupan Samo Peter Medved je povedal tudi, da bodo vinograd na griču Piramida posle upravljale mestne nepremičnine, zato si obetajo boljše upravljanje z njim. V športnem parku Krsnik je potekala uradna otvoritev dveh novih sodobno urejenih padel igrišč, čimer se center še dodatno uvršča kot priljubljena destinacija za športne navdušence. Poglejmo. Padel, ki je hitro rastoč šport in združuje elemente tenisa in skvoša, postaja vse bolj priljubljen po vsem svetu. Mislim, da sem sama športnica, 20 let igram že tenis, igrala sem tudi enih 7 let skvoš. Tako da ja, moja ideja je bila že eni dve leti nazaj postaviti padel igrišče, takrat starša najbolj nista bila za to. Eno leto nazaj sem pa tudi sama začela igrati in sem v bistvu bi lahko rekla, da je to bila ljubezen na prvi udarec. In zato je bila še bolj vztrajna in uspela. Uredili so padel igrišči. In kakšen sploh je ta šport? Torej, v bistvu padel je kombinacija tenisa in skvoša, kot lahko vidimo ima na sredini mreža, vzade so stekla, štet je kot pri tenisu, igra se pa v bistvu v dvojcah, torej 2-2. Zbralo se kar nekaj igralcev, ki so navdušeni nad ureditvijo tovrstnih igrišč. Ja, jaz vsakemu rečem, da je lažje v smislu, če zdaj nisi glih neki bivši tenisač, hitreje osvojiš pedl. Recimo za primerjavo vedno dam svoje otroke, ki ne igrajo tenisa, pedl pa lahko igramo skupaj. Ne? Sicer prilagodiš nivo, ampak krajši lopar, večja kontrola nad žogico, ker pri tenisu je vseeno večje igrišče, daljši lopar. Teže je nadzorovati žogico, če nisi zaglih od malega že ali pa da imaš neke ure tenisa pogosto. Pina mama je danes, ko vidi polna igrišča, vesela, da so prisluhnili hčerki. Smo bili malo skeptični, dvojice se igrajo v tem športu, pa si misla, joj, to je kar problem, da se štirje najdejo, ker imamo tudi že skvoš, pa je včasih problem, da še se dva ne najdeta. Ampak nekako smo pol videli, da je to res rastoči šport, pravijo, da je najbolj rastoči šport na svetu in smo rekli, evo, probajmo. S to ponudbo so vse skupaj, kar že ponujajo, nadgradili in upajo, da bodo s tem privabili nove obiskovalce. Imamo torej zasnovan že koncept športnega centra, imamo dve skvoši igrišče, dve mizi za namizni tenis, teniško igrišče, glamping in potem smo zdaj evo še postavili dve padel igrišče. Razvoja v občini je posebej vesel župan občine Pesnica. Družina Krsnik je nekje pred 40 leti začela s temi tenis igrišči. In tukaj so pač tudi v sklopu nekega napredka zdaj žrtovali eno igrišče in naredili ta padel igrišča. Moram jim res čestitati, sledijo trendu, ki je v svetu res izjemno popularni šport in tudi, bi rekel, skoraj da ni na ključje, da danes ob svetovnem dnevu športa tudi otvoritev teh padel igrišč v občini Pesnica. Na to smo zelo ponosni, zagotovo bo obogatilo ponudbo naše občine. Rezervacije potekajo preko njihove spletne strani, odpirani čas je od 8. ure zjutraj pa vse do 23. ure zvečer. Ob 26. občinskem prazniku občine Hoče Slivnica pa je minuli četrtek v Kulturnem domu Hoče potekala občinska proslava s podelitvijo priznanj in nagrad. Podrobnosti pa v nadaljevanju.
Ob 26. občinskem prazniku občine Hoče-Slivnica je v četrtek v kulturnem domu Hoče potekala občinska proslava s podelitvijo priznanj in nagrad. Ti zaslužijo nagrade, videlo se je, da so vsi bili, ki delajo dalj časa v občini, in ponavadi so ti ljudje, redko kdo je samo v enem društvu, ne? Kdo je v enem društvu aktivn, tudi če ni član drugega društva, gre tja pomagati, ko je neka zadeva, in to je pomen vsega, da druženje, da en drugemu pomagamo, ker to je na koncu skupnost. Skupnost ni cesta, skupnost ni objekt, skupnost ni to. Skupnost je tisto, ko se v objektu ljudje družijo, ko na ceste grejo skupaj kolesariti, ko smo videli, in to je tisto, kar bogati našo občino. Naziv častni občan je prejel Hočan Jože Merkuš, rojen leta 1944, ki je dolgoletni aktivni član družbenega življenja v občini Hoče-Slivnica, sicer pa poznan vseživljenjski politik in športnik. Tudi dva mandata županskega sem si lahko prevošil, takrat mi je žena umrla. Ampak moram reči, ne, da če ne imel take žene, pa tako pridnih sinov dveh, ni šanc. Marsi kateri dan, sploh nisem prišel domov, marsi kateri dan smo bili kje na terenu, po drugi strani pa seveda tudi na vseh občnih zborih in tako dalje in tako dalje, tako da je bilo kar napeto. 16 let dela v občini, prvi mandat vodja režijskega obrata, drugi mandat podžupan, potem pa dva mandata župan. Skupina Ljudski pevci in Godci samotarjem deluje že 23 let kot sekcijam društva upokojencev Hoče. Nadaljujemo delo, glasbo, pojemo predvsem ljudske in narodne pesmi, pa se trudimo, da ohranjamo to našo ljudsko glasbo. Vse nam časi se katere smeji, ne? Mi se pa smejimo nazaj, pa se vsi smejimo tako. Ne? Nastopamo pa seveda na vseh proslavah, občine, izven občine, pa tudi drugod smo že bili na Madžarskem, v Avstriji. Helena Lipnik je za dolgoletno požrtvovalno prostovoljno delo v skupini Starejši za starejše prejela spominsko plaketo občine Hoče-Slivnica. Da mi je bilo, res sem bila presenečena, ker nisem tega pričakvala. Ne. Tudi nisem nikoli bila v takem, nisem. Jaz bolj rajši grem delati, ko pa da sem nekaj taga, da sem v centru, da. In mi je pa lepo. Nagradili so tudi skupino za samo pomoč Breza Slivnica, in sicer za izjemen prispevek k medsebojni podpori, povezovanju in pomoči v skupnosti. Njihova predanost je v teh letih ustvarila prostor, kjer se prepletata solidarnost in skrb za sočloveka. Ja, predvsem pomislim na to, da je bilo to eno izmed mojih prvih prostovoljskih dejavnosti. Takrat sem bila še kar mlada, še tudi v delovnem razmerju. Vsa ta leta srečevanja članic skupine Breza so bila izredno bogata. Tudi mene so bogatila kot voditeljico in tudi vse ostale voditeljice, ki so bile z mano. V bistvu je to pogovorna tema. Učili smo se poslušati drugo. Priznanje občine je prejel Nenad Bartol, ki je že 50 let član kulturno-umetniškega društva Hoče. Res, če pomislim, koliko lepih dogodkov smo imeli s Petjo, recimo koliko raznih pivovodij, pivovodkin, predvsem pivovodkin, to je bilo čudovito. Res, posebno, ko smo bili zgori v avli, recimo šole, ne? Takrat smo bili, jaz sem mladi, pa takrat smo se naučili 10 pesmi na novo. Ne? Ampak problem je bil v tem, ker nismo nikoli več ponovili. In nam je potem včasih izpuhtelo iz glave. Ne? Prireditev je bila tudi bogato glasbeno obarvana, za kar so poskrbele mlade virtuozinje Kaja Mitens Medved, Ela Skale in Ela Žagar. Za vse zbrane pa je bila po prireditvi pripravljena tudi pogostitev. Tradicionalni pozdrav jeseni v staršah je letos ponovno navdušil z bogatim programom, ki je privabil številne obiskovalce. No, letos je pozdrav jeseni v staršah praznoval že svoj 25. jubilej.
Dogodek, ki je postal nepogrešljiv del jesenskega dogajanja v občini Starše, se začel že z dobro znano in priljubljeno panoramsko vožnjo starodobnikov. Velikim veseljem smo v 25. obletnici prireditve Pozdrav jeseni, osrednje turistične prireditve naše občine, kjer končno uspemo zbrati vsa društva, tako z leve, tako z desne strani kanala, privabimo 1000, 2000 obiskovalcev in preživimo en lep popoldan z okusitvijo naših društev in seveda tudi lokalnih ponudnikov. Letos so gostili kar 24 traktorjev starodobnikov. Tudi 11 osebnih vozil, kar priča, da imamo ogromno ljubiteljev na tem področju, ki dajejo nekaj na del kulturne dediščine, tokrat v obliki strojne kulturne dediščine in samo veselimo se lahko, da bodo te stvari ostale vzdrževane in tudi, da se bodo ohranjale v prihodnosti. V vaškem središču Starše so obiskovalce pričakale razkošne stojnice, kjer je bila na ogled in okušanje raznovrstna ponudba domače hrane in pijače. Tretje leto zapored pripravljamo postrv, pečeno tukaj, zraven pa še imamo limone, potem pa česnovo omako, čebulo, kruh, kar pa spada zraven. Imamo tudi pecivo, vino pa mogoče kake aperitiv različne vrste. Vaška tržnica je dobesedno zaživela v barvitih odtenkih lokalnih dobrot. Pripravljamo vinčarski golaž in pa zraven ponudimo domačo vino iz Brajd, kjer imamo začiteno znamko La Brajde. Povejte, kak pa je kaj vinčarski golaž? Je kaj drugačen od ostalih? Ja, malo je bolj bogat. Dve vrsti mesa, malo krompirja, tudi sočni fižol je zraven, malo gobic. Sveda vino ne smemo manjkati. V njem je tudi veliko zelenjave. Vse začetka so domača društva in prebivalci s svojim trudom in predanostjo pomagali soustvarjati dogodek, ki vsako leto privablja več obiskovalcev. Prav tako pa sodelovanje s pobratenimi občinami iz tujine dodaja mednarodno dimenzijo in bogati kulturno izmenjavo med občinami. Znači, prošle smo godine bili, tako smo došli i pozvali i vrlo rado se odazovemo i da dođemo. Mi smo danas, znači, hranu, bosanske tradicionalna jela i degustaciju, tako smo obaviješteni, znači da probaju naša jela. Naša je tradicionalna hrana bosanski lonac, ima pita sa sirom, pita sa mesom, ima integralno i bijelo brašno sa kajmakom, pita. Paprike imaju sa mesom, paprike s krompirom i što najviše upečetljivije naše tradicionalna baklava sa orasima. Dogodek ni bil le kulinarično obarvan, ampak je bil tudi prava priložnost za druženje in veselje. Res se trudimo, da bi ta prireditev vsako leto bila boljša. Sicer letos nam je nagajalo vreme, te dni nazaj je bil planiran to srečanje, pa smo ga morali pristaviti. Zato je mogoče danes malo manj ljudi, kot smo pričakovali, ampak jaz sem prepričan, da še bodo prišli. Danes imamo namreč dosti dogodkov, imamo domačo tekmo nogometno, tudi ljudje imajo praznovanje in tako dalje. Tako da ja, ampak kljub temu sem zadovoljen z obiskom in verjamem, da nas čaka še en prijeten popoldan. Pozdrav jeseni v Staršah je tako znova dokazal, da je mnogo več kot lokalna prireditev. Med maturanti, ki jih je sprejel župan občine Majšper, ki je tudi diamantna maturantka in nekaj zlatih. Po sprejemu so nam povedali, kakšne cilje in želje imajo v življenju. Župan pa jim je namenil popotnico. Župan Majšperka je sprejel maturante, ki jim je namenil pozdrav, pohvale in tudi spodbudne besede. Skupaj s podžupanom pa jim je podaril tudi knjige. V lokalni skupnosti se jasno trudimo, da ustvarimo kar se da čim boljše pogoje. To je ena izmed ključnih zadev, ki jih nekako zasledujemo in tako malo pokramljamo. Ocenjujem, da se dobro počutijo, počutimo vsi tukaj, se ne nazadnje je kar nekaj možnosti vsebin vsakodnevnega dogajanja ali pa vsaj na tedenski ravni in nekako je to ena kvaliteta ob tem, da smo že itak na podeželju, kar osebno jemljem pa še marsikdo za dodano vrednost. Med maturanti je bila letos diamantna maturantka, ki je na maturi na gimnaziji pri smeri predšolska vzgoja bila pri vseh predmetih ocenjena z odlično oceno, saj pri vsakem predmetu dosegla več kot 90%. Študiram prej v isti smeri, torej predšolska vzgoja. In kje se potem vidiš? V vrtcu najverjetneje, ne? Ampak mogoče tukaj v tej domači občini?
Ja, že vso prakso, vsa 4 leta sem upravljala v Majšperku oziroma na Bregu, tako da še na faksu tudi pričakujem, da bom prakso upravljala tu. Med zlatimi maturanti pa je Urban Hajšek, ki končal srednjo elektroračunalniško šolo na Ptuju. Pravi, da bo zdaj delal in študiral. Prihajam iz kmetije, tako da bom doma delal, verjetno kar tak en šit bom doma delal, 8 ur na dan dela. Pa študij zraven, ja, na ferju, na fakulteti za elektrotehniko. Pa se ti zdi, da ravno to, da prihajaš iz kmetije, kjer je treba delati, ne, enostavno zato, da stvari tečejo, ti je to mogoče pripomagalo k temu, da imaš neke delovne navade, da si znaš mogoče tudi urnik organizirati? Ja, malo je že verjetno to pripomoglo, baš da... Ja, bi rekel, da sem malo vzgojen. Barbara Kropec pa je končala ptujsko gimnazijo. Prej grem zdaj na medicinsko fakulteto, na splošno medicino v Maribor, potem pa bom videla, kako bo šlo. Zakaj pa medicina? Zaradi tega, ker me je vedno veselilo to, da lahko, da zmoreš pomagati ljudem, torej, da znaš pozdraviti nekoga, da znaš ukrepati ob kakšni nepričakovani situacije. Jure Ferleš je obiskoval škofijsko gimnazijo Antona Martina Slomška. Zdaj grem na faks biologije v Ljubljani. Zakaj? Veseli me biologija. Ni drugega nekega razloga. Kaj pa pol, kje se ti recimo vidiš potem po končanem študiju? Ostajaš v Majšperku ali v okolici? Niti ne, zaradi tega, ker tu v okolici ni nekih centrov takih, kjer bi jaz rad delal z neke raziskave. Jerneja Pšeničnik je končala srednjo šolo za gostinstvo in turizem Maribor. Na FRI v Ljubljane, to je fakulteta za računalništvo in informatiko, tako da to, ja. Kako pa to za eno tako spremembo? To je pač verjetno v teh letih srednje šole verjetno prišlo do tega, ne? Ja, mislim se tudi, takrat, ko smo se vpisovali na srednje šole, tudi nisem bila čisto sigurna, kam bi šla. Zdaj pa nekako sem dobila še to večjo strast do mogoče grafičnega oblikovanja, do mogoče teh videoigric ali pa nekaj v taki smeri bi rada pol tudi delala, zato sem se zato tudi odločila. Tudi drugi so županu povedali, kakšne načrte imajo. Poklepetali pa so tudi o tem, kaj zanima mlade na splošno in v občini. No, sicer pa je župan občine Majšperk pripravil tudi sprejem za diplomante in magistre. Ti so nam povedali, kakšne cilje imajo v življenju, predvsem pri zaposlitvi. Slišali pa smo tudi predloge za razvoj občine ali kako vidijo njeno delo. Župan Majšperka pravi, da vidi velik potencial v mladih, tudi v diplomantih in magistrih, ki so prišli na županov sprejem. Zagotovo je pa to en zrelostni izpit, ko dosežejo eno stopnjo izobrazbe, ki so si jo zadali, in ko je to narejeno, potem je zagotovo lažje in ne more izviseti, da ne bi prišli hitro do svoje zaposlitve. Lahko rečemo, glede na to, da ste rekli zrelostni izpit, marsikdaj se reče za maturo, tako je, ne? Ampak šele potem pri diplomi, pri magisteriju, ko se res zaključi šolanje, se vidi tisti vstop v odraslost. Ja, in če še mogoče vidik, ki ga nekako skupaj z podjetniki ali pa iz gospodarstva nekako zasledujemo, je na razgovorih za službo veliko bolj pomembno ravno to, kar nekako nosijo zraven, ne toliko zgolj tista formalno zaključena izobrazba, pač pa še ena dodatna širina, ki jo premorejo v smislu bodi si obštudijskih dejavnosti, bodi si drugih društvenih aktivnosti ali pa kakršnikoli aktivnosti, skozi katere so se ali pa se krepijo in širijo tudi svojo socialno mrežo. Matic Rakovec, ki je magistriral na Mariborski fakulteti za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo, je naredil magistersko nalogo o revitalizaciji vaškega jedra Majšperka. To je v bistvu ponovna obuditev vaškega jedra, ki v bistvu se mi zdi, da od tega, ko sem že jaz v bistvu majhen bil, preden se je začelo vse to, v bistvu moje izvrževanje, moja neka to arhitekturna pot, je že ta neka problematika obstajala in še vse do danes nekako ni bila rešena, tako da mi je v bistvu to bila neka
idealna oziroma neka super izhodišče za mojo nalogo. Tadeja Črninšek je diplomirala na isti fakulteti kot Matic, odločila se je za nadaljevanje študija, čeprav že dela. Potem pa imam v bistvu možnost, da se zaposlim, torej da oddelam tiste leta, da pridobim izkušnje, da grem delati strokovni izpit. Ostajali pa boste v domačem kraju ali se vidite kje drugje? To pa še težko rečem, res, iskreno. Zdaj imam v bistvu službo v Ormožu, pa bomo videli. Sanja Ekart pa je diplomirala na feriju v Mariboru. Začela je na medijskih komunikacijah in se usmerila v vizualno komunikacijo. Dobro, grem na magisterij, potem pa v prihodnje, pa zdaj sem že sicer začela nekaj dela, tako malo bolj za kolega oziroma prijateljsko, drugače pa najbolj se vidim v grafičnem oblikovanju, dizajniranje, Adobe programi, mogoče montiranje kakih videov, tudi snemali smo nekaj fotografije, pač bolj v taki smeri. Kje točno boš v službi, še ne ve, a ob tem pravi, da bo to lahko tudi v Majšperku ali v okolici. Na sprejemu so sicer tudi drugi mladi županu povedali več o svojih načrtih. V sklopu projekta Krepitev ponudbe in produktov Visit Haloze so izdali katalog Visit Haloze ter pripravili dogodek pod krovnim imenom Jesen v Halozah. Cilj je promocija turizma v Halozah, v projekt pa so povezane občine Videm, Majšperk, Žetale, Cirkolane, Podlehnik in Zavrč. Jesen v Halozah se bo odvijala ob koncih tedna, v oktobru in delu novembra, ko bodo ponudniki v Halozah odprli svoja vrata in sprejeli obiskovalce, ki si bodo lahko ogledali in poizkusili vse njihove pridelke. Letos bo sodelovalo več kot 25 ponudnikov, od vinogradnikov do ponudnikov hrane. V glavnem letos ponavljamo ta projekt, ki je že lani bil izjemno uspešen. Ponovno smo Haloze razdelili na dva dela, zato ker so Haloze velike in jih v enem krogu ne bi mogli prevoziti. Se pravi, zahodne Haloze z vstopno točko Ptujska gora in potem ponudniki na Janškem vrhu, na Gorci, Dravinske vrhu, na Vidmo in potem gredo nazaj na Ptuj. In pa drug krog, to je vzhodne Haloze z začetno točko Borl in potem hribi okoli Cirkolan, Zavrča in tam okoli pa spet nazaj. Dogodek Jesen v Halozah se je do danes razvil enega najvidnežnih turističnih produktov v regiji. Letošnja novost je plačilo za avtobusne prevoze. Osnovni namen pa je, da ljudje pridejo s svojim avtom. Smo organizirali avtobuse, ki štartajo na Ptuju in potem vozijo v te dve smeri, en v smer Ptujske gore, drugi v smer Borla. To so 50-sedežni avtobusi. Potem prijemo do prvega ponudnika, počaka avtobus, da se pravi okrepčajo ljudje, čez 3-4 ure ali pa čez 1 uro gre do druge in tako naprej in potem zvečer pelje nazaj na Ptuj. Cena je simbolična. Za prvi avtobus je cena 5 evrov, ko pa začnemo polniti, se pravi drugi avtobus, pa je cena 10 evrov, to je samo cena prevoza. Ko pride do ponudnika, pa seveda vsak obiskovalec skupi tam, kaj mu je najbolj všeč. A pozor, če želite na pot z avtobusom, je prej obvezna prijava. Moram reči, da je že 5 avtobusov zasedenih. Najdejo pa to na Visit Haloze, www.visithaloze.com. Tam je tudi elektronska prijava, se prijavijo lahko posamezno ali pa skupinsko, tam dobijo potem podatke o plačilo, se pravi te stopnine na avtobus in vse informacije o ponudnikih in dogajanju Jeseni Haloze. Povezovanje ponudnikov je po Senčarjevem mnenju ključnega pomena za uspeh projekta in prihodnost turizma v regiji. Torej se pravi, naš osnovni namen tega projekta je bil, da ponudniki, ki jih je tukaj veliko in imajo odlične izdelke, seveda na prvem mestu vino, odprejo svoje vrata in povabijo ljudi iz okolice in tudi iz daljne okolice, da pride v Haloze. Haloze so lepe, to ni nobenega dvoma o tem, imamo pa tudi odlično ponudbo in moram reči, da so vsi obiskovalci, ki so prišli, več kot 90% prav gotovo v lanskem letu, so se tudi letos prijavili, se pravi, na ogled Haloz. Letos so poskrbeli še za eno novost. Zopet ena takšna pozitivna sprememba, namreč imamo na vsakem avtobusu turističnega vodiča, licenciranega turističnega vodiča za Haloze, ki bo seveda povedal nekaj o Haloza, povedal nekaj o ponudniki, pa tudi skrbel za to, da bodo potem obiskovalci pravi čas pri enem ponudniku šli na avtobus in se pravi prepeljali do drugega. Vrednost celotnega projekta je 118 tisoč evrov. V višini 80 tisoč evrov ga sofinancira lokalna akcijska skupina Haloze.
To je za danes v oddaji občinski informator vse, poglejmo pa še, kaj se ta konec tedna dogaja v naših krajih. Pestro bo tudi v občini Duple, kjer že v dopoldanskem delu pripravljajo tradicionalno športni dogodek, popoldan pa bodo na gradu Vurberk odprli tradicionalno razstavo ob njihovem jubileju. Sicer pa bo pestro tudi v občini Hoče Slivnicam, no v nedeljo pa bo sledila slavnostna trgatev Stare Trte na Lento s pričetkom ob 11. uri. Prav tako pa v občini Kungotam poteka ta vikend že 42. kmečki praznik. Podrobnosti najdete na njihovi spletni strani. To je za danes vse, seveda pa nas spremljate tudi na naših spletnih portalih lokalec.si in bereport.si. Želim vam prijeten konec tedna in nasvidenje.